Zaputnica mi pogori, žar ti svite noći. V Galileji so pred 2000 leti živeli pobožni in manj pobožni ljudje. Tudi v vasici Nazaret, ki med ljudmi ni bila na dobrem glasu. V tej vasi je imel Jožef tesarsko delavnico, kjer je izdeloval pohištvo za ljudi iz okolice. Zaročen je bil z dekletom, ki je bilo ime Marija. Videla je vrvež v Nazaretu, vendar se ni menila za čenče, ampak se je ukvarjala s svojimi mislimi. Premišljevala je, kaj od nje želi Bog in kako naj bi živela tako, da bi bilo njeno življenje blagoslov za druge. V tistih časih je v rimskem cesarstvu vladal veliki cesar Avgust. Svoje vojake je razposlal številne dežele. Nekoč je sklenil prešteti vse tamkajšnje prebivalce, da bi ugotovil, koliko davkov bo prejel od njih. In tako je nekega dne cesarski sel prišel tudi v zasanjeno nazareško vasico ter glasno oznanil. Vsakdo naj odide v svoj rojstni kraj in se tam upiše na seznam. Prebivalci Nazareta so začeli negotovati, saj se je številnim obetala dolga pot. Vendar je sel nadaljeval. Kdor ne bo izpolnil tega ukaza, bo kaznovan. Tako je šel Jožef k Mariji in je rekel, Marija, v Betlehem morava, v moj rojstni kraj, tako je ukazal cesar. Pripravi najnujnejše stvari, da bova jutri na vse zgodaj krenila na pot. Naslednje jutro je Jožef vzel osla in nanj posedel Marijo. Sam je hodil spredaj. Prehodila sta Galilejo, prehodila samotne pokrajine in visoke gore. Po poti sta srečevala številne ljudi, ki so se tako kot ona dva odpravili na pot v rojstni kraj, da bi se tam upisali v davčni seznam. Tako sta Marija in Jožef po mnogih dneh končno prispela v Betlehem. A sta bila od dolgega popotovanja utrujena in izčrpana, Marija pa je čutila, da bo njen otrok kmalu prišel na svet. Thank you.
Betlehemu je Jožef iskal prenočišče, a povsod, kamor je potrkal, so ga krčmari zavrnili. V vsem mestu zanju ni bilo prostora. Ko sta se na vse zadnje obupana hotela odpraviti naprej, ima je neki mož le odprl vrata. Slišal je bil, da mlani par nikjer ni več našel prostora, čeprav naj bi mlada žela kmalu dobila otroka. Zasmilila sta se mu in rekel ima je, tudi v moji hiši ni nobene proste sobe več, imam pa hlev. Tam lahko prenočita, da vaj vsaj zeblo ne bo. Marija in Jožef sta se ulegla na toplo seno in Marija je rodila otročička. Dala sta mu ime Jezus, kot jima je bil naročil angel. Marija je Jezusa povila v plenice in ga položila v jasli, iz katerih sta sicer jedla vol in osu. Vol in osu sta se močno čudila, ko je v njunih jaslih ležalo dete. Van sta dihala toplo sapo, da bi ga ogrela.
Tisto noč so na travnikih pred mestom pastiri čuvali črede ovac. Bilo je mirno in spokojno. Nenadoma pa je okoli pastirjev postalo zelo svetlo. Z neba se je na nje usipala svetloba in v njej so zagledali angela. Pastiri, ki se sicer niso prav nič bali, je obsel strah. Kaj ne bi vse to pomenilo? Angel pa jim je spregovoril. Ne bojte se, oznanjam vam veliko veselje. Danes se je v Betlehemu rodil odrešenik, ki bo odrešil svet. Pastiri niso prav nič razumeli, o čem govori angel. Ko so še strmeli van, so se pojavili tudi drugi angeli in začeli prepevati. Peli so v miru, ki se bo razširil na ves svet. Pastiri so prisluhnili in strmeli nad tem, kar so videli in slišali, nič več se niso bali, ampak so se veselili angelov, ki so tako lepo prepevali. Ko je petje potihnilo, in so se angeli spet vrnili v nebesne višave, se je v pastirjih nekaj zganilo. Drug drugemu so govorili, pridi, gremo v Betlehem, da bomo videli, kar nam je oznanil angel. Tako so se odpravili v mesto. Mlajši so tekli spredaj, starejši pastirji pa so jim umirjeno sledili. Prav nič niso vedeli, kaj v Betlehemu iščejo, ker so na vsem lepem zagledali svetlobo, ki se je sipala iz nekega hleva. Ko so vstopili van, so v jaslih našli dete, ki ga je obdajala nežna svetloba.
Pred tem dečkom niso mogli več ostati na nogah. Padli so na kolena in molili kot otročičku, o katerem jim je angel oznanil tako velike reči. V hlevu je naenkrat postalo čisto tiho in obrazi robatih pastirjev so postali čudežno blagi. Prav res, enemu od njih je po licu spolzelo nekaj solza, tako ganjen je bil. Thank you.
Milost in mir, veselje in upanje Jezusa Kristusa, ki je v sveti božični noči prišel med nas, naj bo z vami vsemi. Bratje in sestre, pred nami so jaslice, ki smo jih skrbno pripravili. Podobe Jezusa, Marije in Jožefa nam brez besed pripovedujejo o Božji ljubezni do nas, pa tudi o ljubezni, ki vlada v sveti družini. Pastirji nas svojo preprostostjo vabijo, naj tudi mi sprejmemo novorojeno dete in ga iskreno počastimo. Ovce, zelenje in cvetje so del narave, ki je sprejela odrešenika in se mu poklonila na svoj način. Ko se bomo ustavljali ob jaslicah, ob njih molili in peli, ter otrokom razlagali božično skrivnost, ne pozabimo, da je Bog postal človek, da bi mi postali Božji. Zato, da bi naše jaslice govorile vsem obiskovalcem, jih bomo sedaj blagoslovili. Molimo. Dobri Oče, ob jaslicah razmišljamo o rojstvu Tvojega Sina in Tvoji veliki ljubezni do nas. Polni hvaležnosti Te prosimo, blagoslovi te jaslice, da se bomo mogli ob njih srečati z novorojenim odrešenikom. Tvoja milost naj nam pomaga, da bomo ob jaslicah mogli iskreno moliti ter z veseljem sprejeti luč, ki je to noč zasvetila človeškemu rodu, po Kristusu, našem Gospodu.
Gloria in excelsis Deo. Oh,
То свита ноч засияла права луч Христос, ки разсветлюе во сви. Најувири на земли спознавамо Негове скривности, да бомо уживали Негова слава у небеси, кир с тобой обчиству Святега Духа, живи им кралјује векома. Verilo iz knjige preroka Izaija. Ljudstvo, ki je hodilo v temi, je zagledalo veliko luč. Nad prebivalci v deželi smrtne sence je zasijala svetloba. Zbudil si silno radost, naredil si veliko veselje. Veselijo se pred teboj, kakor se veselijo ob žetvi, kakor se radujejo, ko delijo plen. Kaj ti jaram njegovega bremena in palico nad njegovim hrbtu, šibo njegovega priganjača, si zlomil kot na dan Midjancev. Kaj ti dete nam je rojeno, sin nam je dan. Oblast je na njegovih ramah, imenuje se čudoviti svetovalec, mogočni Bog, večni knez, knez miru, večni oče. Oblast se bo širila in miru ne bo konca na Davidovem prestolu in v njegovem kraljestvu. Vzpostavil ga bo in utrdil s pravico in pravičnostjo od zdaj in na veke. Gorečnost Gospoda nad vojskami bo to naredila. Poslušali smo Božjo besedo. Berilo iz pisma apostola Pavla Titu. Dragi Tit, razodela se je Božja milost, ki rešuje vse ljudi. Vzgaja nas, naj se odpovemo brezbožnosti in posvetnemu poželenju, ter razumno,
pravično in res pobožno že mi vimo v sedanjem veku. Zdaj pričakujemo, da se bo uresničilo blaženo upanje in se bo razodela slava velikega Boga in našega odrešenika, Jezusa Kristusa. On je dal sam sebe za nas, da bi nas odkupil iz vse grešnosti in nas zase očistil kot lastno ljudstvo, vneto za dobra dela. Božja beseda. Gospod z vami. Iz svetega evangelija po Luku. Slava tebi, Gospod. Tiste dni je išlo povelje cesarja Augusta, naj se popiše v svet. To je bilo prvo popisovanje in sicer v času, ko je bil Kvirini cesarski namestnik v Siriji. In vsi so se hodili popisovati, vsak v svoj rodni kraj. Tudi Jožef je šel iz Galileje, iz mesta Nazareta v Judejo, v Davidovo mesto, ki se imenuje Betlehem, ker je bil iz Davidove hiše in rodbine, da bi se popisal z Marijo, svojo zaročenko, ki je bila noseča. Ko sta bila tam, so se ji dopolnili dnevi, ko naj bi rodila. In rodila je sina, prvorojenca, ga povila in položila v jasli, ker v prenočišču zanju ni bilo prostora. V istem kraju so pastiri prenočevali na prostem, in čez noč stražili pri svoji čredi. Gospodov angel je stopil k njim in Gospodova slava jih je obsijala. Zelo so se prestrašili. Angel pa jim je rekel, ne bojte se, glejte, oznanjam vam veliko veselje, ki bo za vse ljudstvo. Danes se vam je v Davidovem mestu rodil odrešenik, ki je Kristus, Gospod. To vam bo znamenje. Našli boste dete, v plenice povito in položeno v jasli. In nenadoma je bila pri angelu množica nebeške vojske, ki je hvalila Boga in govorila, slava Bogu na višavah in na zemlji mir ljudem, ki so mu po volji. To je Kristusov evangelij. Dragi otroci, dragi starši, dragi vi vsi, ki ste se odločili, da bomo skupaj obhajali družinsko polnočnico. Dragi otroci, tako zvedavo gledate in me spominate na tiste pastirčke,
na betlehemskih poljanah, ko so kurili ognje, da bi se malce ogreli in gledali zvezdnato nebo. Mi danes žal ne vidimo zvezd. Imamo veliko lučk, razsvetljave, po Ljubljani, po mestih. Pastirji se niso takrat še poznali elektrike, žarnic. Tudi gledali so zvezde. Zvezdnato nebo in sanjali. In so si dijali, kdaj se bodo povrnili lepi časi. Namreč včasih je bila pastirska služba pri judih nekaj zelo častitljivega, nekaj čudovitega. Tudi kralj David je bil najprej pastir in kralji so se primirali s pastiri. Skratka, to je bila čudovita služba, toda v Jezusovem času so morali biti pastirci tisti, katerih starši niso imeli denarja za šole, niso se mogli izučiti tega ali onega poklica. Pastirci so drug drugega naučili, kako čuvajo ovčke in gledali so zvezdnato nebo, kdaj se bo kakšna zvezda utrnila, kdaj jim bo povedala, da bo zopet našli častitljivo kraljevo službo. Če ste pozorno poslušali evangelij, pa se jim zgodilo še nekaj, veliko več, kakor pa, da bi se jim utrnile zvezde, da bi jim pomžikale, se nasmejale. Oglasil se jim je angelski glas in jim povedal, tisti pravi kralj, ki bo iz vas zopet naredil kraljeviče, prince in princese, tisti je rojen. Kar pojdite tja, v otlino, v hlevček, tam boste našli mamico z dojančkom in očka, ki je zelo vesel. In vsak je pograbil kakšnega jagenčka, kakšno ovčico in so rekli, moramo nesti to novorojenemu, da ga bojo živalce grele, se mu nasmejale, da mu bo lepo. Dragi mladi prijatelji, najbrž nihče od vas ni videl tega zvezdnatega neba. Preveč lučk je v Ljubljani in tudi ko ugasnejo, zrak ni tako čist, da bi vam zvezdice mežikale. Tudi angelskega glasu niste slišali, toda slišali ste nekaj, kar je podobno angelskemu glasu. Slišali ste vašo mamo, očka, ki sta namesto angelov rekla, pojdimo, postavimo jaslice, ne pozabimo na dojenčka, ne pozabimo na mamo Marijo, ne pozabimo na Jožefa. In rekli so tudi, ne pozabimo na pastirce. In sedaj, moji mali, dragi prijatelji, sedaj bi vas jaz vprašal, kaj bi vi prinesli Jezusu v jaslice. Gostovo ste mu prinesli to ali ono učico, ampak pastirci so prinesli najdražjo učico. In če bi vas zdaj vprašal, katera je tista igrača, ki bi mu jo prinesli v štalico, ne vem, morda kakšnega medvedka, kuška po imenu Oto, morda kakšnega godrnjavčka. Ko sem vprašal sinka mojega prijatelja, kaj si pa ti prinesel Jezusu v štalco, in je rekel dinozaura, namreč tega je imel najraje. No, takrat ga niso poznali. Vsekakor pa, to vam mora povedati, Jezus je pa bolj kakor vaših igrač, ovč ali še česa,
bil in je vesel vas, da ste vi prišli k njemu, vaša topla srca, vaše lepe pesmi, vaše veselje mu je pomenilo največ. In Jezus pravi, da takrat, ko boste vi veseli, ko boste vi molili, ko boste vi radostno prepevali, ko boste vi dobri, takrat bo res On prišel kot živi Mesija, kot živi odrešenik k nam. Dari starši, gotovo ste tudi vi prinesli najdražje v k jaslicam, to so vaši otroki. Prinesli smo tiste, ki jih imamo radi v svojem srcu in zanje molili. Vsi kristjani pričakujemo, da bo Mesija, naš odrešenik, znova prišel. Vsak Božič nas na to opozarja. In tudi Judje pričakujejo z nami vred Mesijo odrešenika. In Nobelov nagrajenec za mir, Elie Wiesel, pripoveduje to zgodbo. Pravi, da je v srednjem veku prišlo sporočilo preko preroka, da bo prišel prav na sobotni dan Mesija v njihovo vas. In da bo prišel točno ob petih. In vsa vas je že ob štirih bila zbrana v sinagogi, v shodnici, prepevali so vsa psalme, brali proroka Izaija, kako bo prišla luč, kako bo rojen odrešenik. Tako so prepevali uro, ampak njega ob petih ni bilo. In rekli so, kaj sedaj? To je pa čudno. Rekel je, da bo prišel in se ne bo zakasnil, da bo točno prišel in njega ni. Potem so zopet prepevali, zopet je šla ura naokrog in bilo je šest in njega ni bilo. In takrat so se začeli hudovati. Kdo si ti, Mesija, Božji izbranec, Božji sin? Bog drži svojo obljubo. Kako je pa z njegovim sinom? Zakaj te ni? In rekli so, nič ne pomaga, če godanjamo. In zopet so molili in peli. In tja, proti pol sedme, že sedme je prišel. In ko prišel v sinagogo, so rekli, kje si ti, Mesija, zakaj ne držiš besede? In Mesija jim je rekel, jaz sem bil točno v petih vaši vasi. In ko sem šel skozi vas, sem zaslišal otroški jok in sem stopil v hišo in tam ni bilo nikogar, ki bi tega otroka potolažil. In potem sem ga nahranil in potem je bil še bolj buden in potem sem mu pripovedoval zgodbe. In potem, ko je zaspal, to je sedaj, sem prišel k vam. Tako je Nobelov nagrajenec, veliki pisatelj, Elie Wiesel pravi, da Mesija ne more priti, dokler je še kakšen otrok, ki joče. Dragi starši, dragi odrasli, dragi vsi naši farani, tokrat naši otroci ne jočejo. Tokrat smo z njimi veseli, z njimi pojemo, molimo. Zato bomo sedaj tega Mesija, otroka, blagoslovili v naših jaslicah. Prosimo patra župnika, da da blagoslov tega otroka in ko bo blagoslovil novorojenega Jezusa, njegovo podobo, bo z njim blagoslovil vsakega
našega otroka. Sedaj vas, otroci, povabim, če imate s seboj kipca Jezuška, prinesite bliže. Kaj bliže pite? Tukaj bomo. Kaj imaš? Glejte, tukaj imamo sedaj Jezuška, ga bomo položili na slamco. Pripravite vaše kipce. Molimo. Gospod Jezus, v adventnem času smo se z molitvijo, dobrimi deli, družinskim srečevanjem pri maši in postavljanjem jaslic pripravljali na praznik Tvojega rojstva, ko si kot otrok postal eden izmed nas. Zahvaljujemo se Ti za Tvojo ljubezen in bližino. Nocoj, ko praznujemo Tvoj rojstni dan, naj vse povezujejo jaslice, skupne v cerkvi in naše po domovih. Iz njih smo Ti prinesli kipce Tvoje upodobitve in Te prosimo, blagoslovi jih, da bomo po njih povezani v župniji kot ena družina. Tvoja milost naj nam pomaga, da bomo ob jaslicah mogli iskreno moliti ter z veseljem sprijeti luč, ki je to noč zasvetila človeškemu rodu. Po Kristusu našem Gospodu. Amen. Sedaj bomo skupaj izpovedali vero. Pri besedah in se je učlovečil, bomo pokleknili. Verujem enega Boga, Očeta vsemogočnega, stvarnika nebes in zemlje, vseh vidnih in nevidnih stvari. In v enega Gospoda Jezusa Kristusa, edinorojenega Sina Božjega, ki je z Očeta rojen pred vsemi veki in je Bog od Boga, luč od luči, pravi Bog kot pravega Boga, rojen neustvarjen, enega bistva z očetom in je po njem vse ustvarjeno, ki je zaradi nas ljudi in zaradi našega zveličanja prišel iz nebes in se je utelesil po svetem duhu iz Marije device in postal človek. Bil je tudi križan za nas, pod Poncijem Pilatom je trpel in bil v grob položen.
in tretji dan je od mrtvih vstal po pričevanju pisma in je šel v nebesa, sedi na desnici očetovi in bo spet prišel v slavi soditi žive in mrtve in njegovemu kraljestvu ne bo konca in v svetega duha, gospoda, ki uživlja, ki izhaja iz očeta in sina, ki ga z očetom in sinom molimo in slavimo, ki govori po prerokih in v eno sveto katoliško in apostolsko cerkev priznavam en krst v odpuščanje grehov in pričakujem stajenja mrtvih in življenja v prihodnjem veku. Amen. Sedaj bomo Jezusu skupaj izrekli prošnje. Spobabim. Ljubi Jezus, varuj vse voznike na poti. Prosimo te, usliši nas. Ljubi Jezus, pomagaj k miru v deželah, kjer je vojna. Prosimo te, usliši nas. Ljubi Jezus, pomagaj vsem, ki so izgubili ljubljeno osebo. Prosimo te, usliši nas. Ljubi Jezus, prinesi veselje vsem bolnikom. Prosimo te, usliši nas. Ljubi Jezus, daj nam moči, da bomo vedno ostali v prijateljstvu s teboj. Prosimo te, usliši nas. Ljubi Jezus, naj bodo danes vse naše družine srečne. Prosimo te, usliši nas. Ljubi Jezus, razveseli vse žalostne in zapuščene. Prosimo te, usliši nas. Danes je Jezus še posebej velikodušen, zato mu lahko izrečemo še kakšno prošnjo v tišini. Dobri Jezus, sprejmi naše prošnje, usliši nas po svoji modrosti in ljubezni, ki živiš in kraljuješ vekomaj. Thank you.
Molimo, bratje in sestre, da Bog vsemogočni Oče sprejme našo skupno daritev. Dobri Oče, naj te razveseli slovesna daritev taj sveti noči. Po taj čudoviti zameni darov naj postanemo podobni Kristusu, ki je v njem naša narava že združena s teboj in ki s teboj živi in kraljuje vekomaj. Gospod z vami. Kvišku srca. Zahvalimo se Gospodu našemu Bogu. Spodobi se i pravično je. Res se spodobi in je pravično, primerno in zveličavno, da se ti vedno in posod zahvaljujemo. Gospod sveti Oče, vsemogočni in večni Bog, tvoja beseda se je učlovečila in ta iskrenosti nam je zasijala nova luč tvoje slave. V vidnem odrešeniku se razodevaš ti nevidni Bog, da bi v nas razumel ljubezen do tega, kar nikoli nobeno oko ni videlo. Zato z angeli in nad angeli in vsemi nebeškimi zbori vzklikamo hvalnico tvojemu veličastvu in veseli pojemo. Resnično si svet, Gospod naš Bog, vir vse svetosti. Zato po sveti prosimo po svojem duhu te darove, da nam postanejo telo in kri našega Gospoda Jezusa Kristusa. Ko je šel prostovoljno trpljenje, je vzel kruh, se zahvalil, ga razlomil, dal svojim učencem in rekel, vzemite in jejte od tega vsi. To je moje telo, ki se daje za vas.
Prav tako je po večerji vzel kelih, se spet zahvalil, ga dal svojim učencem in rekel, vzemite in pite iz njega vsi, to je kelih moje krvi, nove in večne zaveze, ki se za vas in za vse preliva v odpuščanje grehov. To delajte v moj spomin. Skrivnost vere. Sveti Oče, spominjamo se Kristusove smrti in vstajenja, zato ti darujemo kruh življenja in kelih zveličanja. Zahvaljujemo se ti, da smemo biti tu pred teboj in ti služiti. Ponižno prosimo, naj nas Sveti Duh po prejemu Kristusovega telesa in njegove krvi združi, da bomo vsi eno. Spomni se tudi naših bratov in sester, ki so zaspali v upanju na vstajanje in vseh ljudi, ki so mali Tvoje milosti in jim daj, da bodo gledali Tvoje obličje. Prosimo Te, usmili se nas vseh, da bomo v večnem življenju skupaj z Božjo Materjo, Devico Marijo, svetim Jožefom, z apostoli, svetim Frančiškom in vsemi svetimi, ki so živeli v Tvoji ljubezni in Te bomo hvalili in slavili po Tvojem Sinu, Jezusu Kristusu. Po Kristusu s Kristusom in Kristusu, Tebi vsemogočnemu Bogu Očetu, v občestvu Svetega Duha, vsa čast in slava, na vse vike vikov. Otrok je običajno staršem dragocenejši, kot so sami sebi. Tudi nebeškemu očetu je bil sin najdragocenejši in ker ga daruje zemlji, lahko razumemo, kako velika je njegova ljubezen do nje. Skupaj se nocoj zahvalimo za to vse presegajočo Božjo ljubezen, ki jo praznujemo in prejemamo v tej sveti noči. Oče na reši nas, vsemogočni Oče, vsega hudega. Podari nam mir v naših dneh. Usmiljeno pomagaj, da se bomo vedno varovali greha in bomo varni pred vsakim nemirom, ko polni blaženega upanja pričakujemo prihod našega odrešenika, Jezusa Kristusa. Gospod Jezus Kristus, ob Tvojem rojstvu so angeli oznanjali mir ljudem na zemlji.
ne glej na naše grehe, ampak na vero svoje cerkve. Utrdi jo v miru in jo vodi k popolni edinosti, da se izpolni tvoja volja, ki živiš in kraljuješ vekomaj. Gospodov mir bodi vedno z vami. Dragi bratje in sestre, naš Bog je Bog presenečen. Namesto, da bi se rodil v kraljevskih dvoranah, se je rodil v štalici. Namesto, da bi ga prvi obiskali dvorjani, so ga obiskali revni pastiri. In prav ti revni pastiri so dobili z neba najlepše darilo, obljubo veselja in miru. In to veselje in ta mir si tudi mi sedaj zaželimo med seboj. Mir z vami. Glejte, v tem svetem kruhu je prisoten Jezus Kristus, ki je prišel med nas, da nam prinese svoj mir. Gospod, nisem vreden, da prideš k meni, ampak reci le besedo in ozdravljena bo moja duša. Gospod se nam daje v hrano za večno življenje. Thank you.
Oh.
Gospod naš Bog, z velikim veseljem praznujemo rojstvo našega odrešenika. Prosimo, naj ti v življenju tako zvesto služimo, da bomo nekoč zavečno prišli v družbo tvojega Sina, ki s teboj živi in kraljuje vekoma. Smo veseli, da bo drugo leto 800 let, kar je naš oče sveti Frančišek v Grečiju, v Umbriji, postavil žive jaslice in pokazal, da kljub težkim razmeram, kljub žalosti, kljub stiskam, je vendar mogoče obhajati Božič, biti vesel, ustvariti oazo miru in ljubezni. To vam želimo, Frančiškovi bratje, da bi tudi vaše družine v teh težkih časih bile oaze miru, oaze prijateljstva in ljubezni in da bi vaši otroci bili tiste žive podobe odrešenika, ki je rojen med nami, ki nam prinaša upanje, ki nas tolaži in nam daje svetlo podobo prihodnosti. Amen. Hvala našemu mladinskemu zboru, dirigentu Mihi, organistki Ani, našim ministrantom in vsem sodelavcem pri tem bogoslužju. Želim vam lep božični večer in naj vas spremlja Božji blagoslov. Gospod z vami. Bog je luč in ljubezen, je z učlovečenjem svojega Sina pregnal temo sveta in z rojstvom razsvetlil to sveto noč. Naj prežene od vas temo greha in prežari vaša srca z lučje svoje milosti. Ob njegovem rojstvu v začetku našega zveličanja je poslal angela, da je pastirjem oznanil veliko veselje. Naj tudi vaše duše napolni svojim veseljem in vas naredi za glasnike Evangelija. V svojem Sinu Jezusu Kristusu je združil zemljo z nebesi. Naj vas napolni z mirom in ljubeznijo, da boste v nebesih pridruženi občestvu sveti. To naj vam podeli vsemogočni Bog, Oče in Sin in Sveti Duh.